No, na agenciji spremljamo pa zdravje in kakovost voda. Pa ne po počutju, ampak potem, da res spremljamo z razno raznih kotov, z razno raznimi meritvami, z razno raznimi monitoringi. In kolegi vam bojo te monitoringe danes predstavili. Tako da prosim dr. Natašo Sovič, da nas na to prostrano in globoko področje voda uvede. Prosim. Spoštovani gostje, spoštovane sodelavke in sodelavci, pozdravljeni tudi vsi, ki nas spremljate preko zaslonov. Pred nami je priprava načrta upravljanja z vodami, ki ga ministrstvo pristojno za vode pripravlja skupaj z Agencijo Republike Slovenije za okolje in s pomočjo drugih strokovnih inštitucij. Načrt upravljanja z vodami se pripravlja za 6-letno obdobje in nekako pove ključne cilje, ki jih želimo doseči na področju vodne politike. To je trenutek, ko prepoznamo, kje z vodami smo v danem trenutku in kam želimo priti. Voda je dobra, je javno dobro. Ali je dobra tudi za vse, pa nam bodo razsvetlili današnji predavatelji. Tako da vabljeni k poslušanju. Hvala. Zdaj pa vabim dr. Natašo Dolinar, da nam predstavi ekološko stanje oziroma jaz bi rekel zdravje voda. Tako da izvoli, Nataša. Pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz bom pa začela ta strokovni posvet s predstavitvijo ocen ekološkega stanja voda, ki smo jih pripravili za 4. načrt upravljanja voda. Na kratko bom povedala, kaj je ekološko stanje, sicer pa je več informacij na voljo v brošuri na povezavi desno zgoraj. Sicer pa je ekološko stanje voda stanje vodnih organizmov in pa ohranjenosti njihovega okolja. Z vodnimi organizmi nas zanimajo v bistvu vsi organizmi, od najmanjših, kot so alge, pa do največjih, kot so recimo ribe. Ko ocenjujemo ekološko stanje, tem organizmom rečemo biološki elementi kakovosti, so pa pokazatelji hidromorfološke spremenjenosti, splošne degradiranosti in obremenjevanja voda s hranili in organskimi snovmi. Zakaj pa je pomembno, da sploh spremljamo ekološko stanje voda? Torej, to je nek strokovni izraz v bistvu za zdravje vodnih ekosistemov in nam omogoča spremljanje sprememb skozi čas na naših vodah, hkrati pa je podlaga za načrte upravljanja z vodami in usmerja ukrepe za izboljšanje stanja voda. Ekološko stanje ocenimo tako, da prepoznamo organizme, ki so v samem okolju, torej do teh podatkov pridemo na najrazličnejše načine z različnimi metodami vzorčenja, vedno pa na koncu dobimo nabor organizmov po vrstah in pa številčnostih, ki so osnova za ocenjevanje. Hkrati pa spremljamo tudi osnovne fizikalno-kemijske parametre, kot so temperatura, pH, električna prevodnost in pa seveda tiste, ki nam več povedo o obremenitvah, kot so dušik, fosfor, kemijska potreba in pa biološka potreba po kisiku in druge. In v bistvu ocenimo vsak element kakovosti posebej. Končna ocena ekološkega stanja pa je ocena najslabšega izmed elementov kakovosti. To je v bistvu mogoče malo, rekla si, težje predstavljamo, zakaj smo tako strogi, ko ocenjujemo ekološko stanje voda, ampak vsak element kakovosti nam v bistvu pove nekaj o posameznem segmentu in če je ena izmed obremenitev dovolj velika, da vpliva na posamezen element kakovosti, celotni ekosistem ne more biti ocenjen boljše, kot je tisti element kakovosti, ki je najslabši. V bistvu z ocenami od zelo dobrega do zelo slabega stanja ocenimo odmik od naravnega stanja. Naravno stanje bi pa bilo, v bistvu, če smo iskreni, pač takšno, kjer ne bi bilo prisotnosti človeka, oziroma pač, da ni vpliva nobenih obremenitev človeka na same vode, torej na vode ali pa na zaledje. Tako da imamo 5 razredov, od zelo dobrega pa do zelo slabega. In vse to ocenimo na 154 vodnih telesih, kjer imamo mrežo več kot 200 vzorčnih mest. In kakšno je stanje, ekološko stanje za 4. načrt upravljanja voda?
Torej, ocene, ki smo jih naredili na podatkih iz obdobja 2019 do 2024, kažejo, da približno tretjina vodnih teles dosega dobro ekološko stanje, 2/3 oziroma dobri 2/3 pa ne. Na grafu vidimo v bistvu razvrstitev vodnih teles v razrede ekološkega stanja. V zgornji palici za vsa vodna telesa skupaj, potem pa razvrščeno še po posameznih kategorijah voda, torej vodotoki, jezera in pa morje. V nadaljevanju pa pogledamo zdaj še malo bolj podrobno. Za ekološko stanje vodotokov vemo, da jih 30% dosega dobro ekološko stanje. In najboljše je ekološko stanje vodotokov v porečju Soče in pa jadranskih rek. Tam recimo polovica ali pa celo več kot polovica vodnih teles dejansko dosega dobro ekološko stanje. Medtem ko na drugi strani, če gremo proti vzhodu, pa je najslabše ekološko stanje vodotokov v porečjih Mure, pa tudi Savinje, zgornje Save, pa nato srednje Save, Drave in podobno. Na sliki spodaj sta sliki dveh vzorčnih mest, torej desno Kolpa, povirni del oziroma zgornji del, ki je v zelo dobrem ekološkem stanju. V Sloveniji imamo eno vodno telo, ki je ocenjeno še z oceno zelo dobro. Levo je Kobiljanski potok, eno izmed vodnih teles, eno izmed 4 vodnih teles, ki so ocenjena z oceno zelo slabo ekološko stanje. Mislim, da že iz primerjave teh dveh slik v bistvu zaslutimo, kaj je pomen ekološkega stanja. Torej, pri Kolpi vidimo, da je ta vodotok relativno naraven, z naravnim gozdnatim zaledjem, hkrati pa vemo, da je tam poselitev recimo izjemno majhna, prav tako kmetijske površine in podobno. Po drugi strani imamo vzhod Slovenije, ki je zaznamovan z kmetijsko dejavnostjo. To se seveda pozna tudi na vodotokih, verjetno na večini v bistvu prekomerno, ampak v primeru Kobiljanskega potoka vidimo v bistvu, kako obsežne so te spremembe že v zaledju, potem pa segajo vse do v bistvu same struge, ki je zravnana, brez obrežne vegetacije, z pokošeno v bistvu vodnim rastlinjem in podobno. Torej, to je tak kontrast, ki ga tukaj lahko zaslutimo. V bistvu številnih drugih primerjav ne moramo delati na tak način in zato imamo pač podatke. Pri vodnih telesih, ki so ocenjena z zelo slabo oceno, pa izstopajo še 3 recimo, pa potem je še nekaj takih, ki so ocenjena slabo, ker v tem primeru pa pride do tega pojava oziroma učinka, da en element kakovosti določi stanje, in sicer v primeru Kokre, pa Selške Sore, Pake in še nekaterih drugih vodotokov opažamo velike spremembe v združbah rib, glede na pričakovano vrstno sestavo in pa starostno strukturo. Tako da v teh primerih recimo takega kontrasta, kot sta na slikah spodaj, ne bi mogli prikazati. Ekološko stanje obalnega morja je dobro. Ekološko stanje jezer spremljamo na 11 vodnih telesih, torej gre za večja jezera in zadrževalnike. Od tega sta 2 jezeri naravni, pri čemer je Bohinjsko jezero v dobrem ekološkem stanju, Blejsko jezero je pa v zmernem ekološkem stanju. Vsa jezera in zadrževalniki, ki niso v dobrem stanju, imajo problem v bistvu obremenjevanja s hranili, ki potem za sabo potegnejo v bistvu spremembo v najprej fitoplanktonu, potem pa številne posledice, ki se lahko odražajo na pomanjkanju kisika, poginih rib, cvetenju cianobakterij in podobno. Tako da v bistvu obremenitev stoječih voda pri nas je v glavnem povezana s hranili. Zanima nas pa seveda tudi, kam gremo, ne? Zdaj vemo, kakšno je stanje. To stanje se ugotavlja že vrsto let v 6-letnih obdobjih za načrte upravljanja voda in primerjamo ga lahko z prejšnjo obdobno oceno. Torej v oceni za 3. načrt upravljanja voda je bilo približno polovica vodnih teles še v dobrem ekološkem stanju, zdaj smo nekje na slabi tretjini, torej smo v bistvu se odmaknili od ciljev vodne direktive oziroma okoljskih ciljev. Naš okoljski cilj bi bil, da moramo ohranjati dobro ekološko stanje voda oziroma poskrbeti, da tam, kjer stanje ni dobro, se to stanje izboljša. Tako da zaenkrat izgleda, da v bistvu se stanje voda dejansko slabša, oziroma mogoče ne v čisto vseh primerih. To lahko prikažem na naslednjem grafu.
glede na to so razvrščena vodna telesa, pač ali se jim je stanje spremenilo ali pa se jim v bistvu ni. In za 100 vodnih teles vemo, da se stanje ni spremenilo, torej ocena je enaka, kot je bila prej. Za 45 vodnih teles je ocena slabša, vendar pri večini, torej dveh tretjinah recimo, je dejansko ocena slabša, kajti v zadnjem obdobju je prišlo do posodobitev ali pa razvoja novih metodologij, po katerih v bistvu bolje ocenjujemo ekološko stanje voda, kar se tiče trofičnosti in pa hidromorfološke spremenjenosti. Tako da v bistvu za 28 vodnih teles zdaj vemo, da je ocena bolj realna, ni pa popolnoma primerljiva z prejšnjo oceno. Za 17 vodnih teles pa lahko trdimo, da je ocena čisto primerljiva in dejansko gre za poslabšanje stanja. No, pri 9 vodnih telesih smo zaznali tudi izboljšanje stanja. Nekako vemo, da je v bistvu da je ekstremni hidrološki dogodek v avgustu 2023, torej ekstremne poplave so zaznamovale naše vode, bodisi v tistih parih urah, ko se je to odvijalo, oziroma z vsemi ukrepi in pa novimi protipoplavnimi zaščitami, ki se odvijajo od takrat naprej. Vprašamo se lahko, ali je to tudi eden izmed možnih razlogov, da se nam stanje voda slabša. Torej, v naših ocenah se tega učinka še ne more zaznati, kajti večina podatkov za oceno ekološkega stanja je bila dejansko pridobljena pred poplavami. Tako da tudi eno leto spremljanja nikakor ni dovolj za tak ne samo dogodek, ampak tudi vse aktivnosti, ki so se odvijale v nadaljevanju po poplavah. In v bistvu za neko zanesljivo oceno dolgoročnih učinkov sanacij bo treba daljše obdobje spremljanja in mislim, da se o tem lahko pogovarjamo potem pri naslednji obdobni oceni ekološkega stanja. Za zaključek pa želim povzeti, torej, da večina naših voda ne dosega dobrega ekološkega stanja, delež takih voda pa se je v primerjavi s prejšnjim obdobjem ocenjevanja še povečal, pri čemer najpomembnejše obremenitve ostajajo hidromorfološke spremembe in splošna degradiranost voda. Z novimi metodologijami bolj prepoznane pa so tudi obremenitve s hranili in organskimi snovmi. Pri tem vidimo v bistvu ta trenutek, ko se bo pripravljal nov načrt upravljanja voda, kot priložnost za učinkovitejše naslavljanje ključnih obremenitev, ki morajo pripeljati do izboljšanja stanja vodnih ekosistemov, kajti to res želim poudariti, v bistvu izboljšanje stanja voda ni nek okoljski cilj ali zgolj okoljski cilj. V bistvu nam to predstavlja vsem višjo kakovost življenjskega prostora, ohranjenost narave, varnejše vire pitne vode in večjo odpornost na podnebne spremembe. Tako da res ne vem, če si lahko privoščimo v bistvu še nadaljnje slabšanje stanja, pač v bistvu želimo, da so naše vode v čim boljšem stanju. Hvala. Še hvala. Še ena tehnična opomba. Bi mu najprej to, kar smo pripravili, lepo pokazali zaporedno, a ne? Ker bi kakšne debate vmes lahko enormno podaljšale naš dogodek. Tako da k besedi vabim Ireno Cvitanič, da nam predstavi kemijski vidik našega zdravja voda, tako gremo mi v laboratorij, pa damo kri. Ne vemo čisto o svojem počutju vsega, nam pa nekaj povejo ti podatki, ki so sicer nevidni, povejo pa. Tako da, Irena, prosim. Lepo pozdravljeni. Hvala, Andrejo, za predstavitev. Predstavila bom ocene kemijskega stanja površinskih voda in spremljanje v prihodnosti. Kemijsko stanje površinskih voda predstavlja obremenjenost s prednostnimi snovmi, za katere so na območju držav Evropske unije postavljeni enotni okoljski standardi. Gre za 45 snovi. Okoljski standardi kakovosti so določeni kot letna povprečna vrednost parametra kemijskega stanja v vodi, ki zagotavlja varstvo pred dolgotrajno izpostavljenostjo onesnaževalu, in kot največja dovoljena koncentracija parametra kemijskega stanja v vodi, ki ščiti pred posledicami kratkotrajnih onesnaženj.
Za 11 snovi so okoljski standardi kakovosti določeni za matrix biota. To pomeni za ribe ali mehkužce. Gre za snovi, ki se kopičijo v bioti. Na podlagi izračunanih letnih povprečnih koncentracij in največjih izmerjenih koncentracij prednostnih snovi se za vodno telo določi dobro ali slabo kemijsko stanje. Vodno telo površinske vode ima dobro kemijsko stanje, če nobena koncentracija prednostnih snovi ne presega ustreznih okoljskih standardov kakovosti za vodo in bioto. Če pa je za kakšen parameter okoljski standard presežen v vodi ali bioti, se določi slabo kemijsko stanje. Kemijsko stanje površinskih voda v letu 2024 za matrix vodo je prikazan na karti. Modre točke pomenijo dobro kemijsko stanje, rdeče pa slabo kemijsko stanje. Monitoring se je izvajal na 82 vodnih telesih, 70 na rekah, 6 na jezerih in 6 na morju. Dobro kemijsko stanje je bilo ugotovljeno za 71 vodnih teles, slabo pa za 11 vodnih teles površinskih voda, kar predstavlja 13,4% vseh vodnih teles. V tabeli so prikazana merila mesta, kjer je bilo ocenjeno slabo kemijsko stanje in pa vzrok za slabo kemijsko stanje. Iz tabele lahko vidimo, da je bilo slabo kemijsko stanje določeno na Meži, in sicer za tovarno TAP Žerjav zaradi preseganja svinca in kadmija, za tovarno TAP Črna, pred tovarno TAP Žerjav in v Podklancu pa zaradi preseganja svinca. Preseganja so posledica točkovnih emisij iz industrijskih obratov tovarne akumulatorskih baterij. Na merilnem mestu Boben-Hrastnik izliv je presežena vsebnost živega srebra. Boben je na odseku pod tovarno kemičnih izdelkov Hrastnik onesnažen živim srebrom, kar je posledica starega bremena, to je emisij živega srebra iz tovarne, ki je do leta 1997 uporabljala živo srebro v kloralkalni elektrolizi. Gre za resuspenzijo živega srebra iz sedimenta. V Podvinu na merilnem mestu Iztok je presežena vsebnost nikla, kar je posledica točkovnih emisij iz iskre galvanotehnike v potok Podvin. Slabo kemijsko stanje zaradi preseganja vsebnosti benzoapirena v vodi je bilo določeno v Savi v Prebačevem, v Hudinji v Celju, v Soči na merilnem mestu nad tovarno Salonit Anhovo ter v 2 vodnih telesih morja. Prisotnost benzoapirena v vodi je posledica človekovih aktivnosti, v največji meri kurjenja fosilnih goriv, lesa in odpadkov ter industrije in prometa. Vsebnost perfluoroktansulfonske kisline v vodi je presežena na merilnih mestih Krka, Krška vas, Ledova, Čentiba, Žabniku, nad tovarno Alba Vrače in pod komunalno čistilno napravo Rače. PFOS je zelo obstojna kemikalija. Zaradi odpornosti proti vodi, maščobi in vročini so jo desetletja uporabljali v premazih za tekstil, papir, usnje, v penah za gašenje požarov, v ponvah proti prijemanju in pa v hidravličnih tekočinah v letalstvu. Spada med obstojna organska onesnaževala, to so strupene, slabo razgradljive snovi, ki se širijo na velike razdalje po zraku in vodi. Na naslednji karti je prikazano kemijsko stanje površinskih voda v letu 2024 za matrix biota. Monitoring se je izvajal na 22 vodnih telesih površinskih voda, 17 na rekah, 3 na jezerih in 2 na morju. Na vseh je bilo določeno preseganje okoljskega standarda za živo srebro in bromirane
difeniletre. To sta splošno prisotni onesnaževali, ki se prenašata na velike razdalje in kopičita v organizmih. V krupi in lahini so presežene vsebnosti dioksinov in dioksinom podobnih spojin v ribah. Te spojine so se v preteklosti uporabljale v iskri semič in zaradi nepravilnega odlaganja so prišle v okolje, zaradi stabilnosti in slabe razgradljivosti pa so v okolju še vedno prisotne. Vsebnost teh spojin se počasi zmanjšuje. Sedaj pa še nekaj novosti v evropski zakonodaji, ki se nanaša našega področja dela. In sicer 11. maja 2026 je začela veljati nova direktiva 2026/805, ki vključuje spremembe vodne direktive, direktive o varstvu podzemnih voda in direktive o okoljskih standardih kakovosti. To pomeni revizijo onesnaževal v površinskih in podzemnih vodah. Države članice morajo uveljaviti predpise, potrebne za uskladitev s to direktivo do 21. decembra 2027. Za 14 prednostnih snovi so določeni revidirani okoljski standardi kakovosti. Za te snovi je potrebno doseči dobro kemijsko stanje do 22. decembra 2033. V tej skupini so recimo bromirani difeniletri, živo srebro, nikelj, pahi in drugi. Z novo direktivo je dodanih 25 novih prednostnih snovi na sedanjo listo 45. Lahko jih razvrstimo v skupine zdravila, industrijske kemikalije, pesticidi in kovine. V skupino zdravil so dodani makrolidni antibiotiki, hormoni estrogena, karbamazepin, diklofenak in ibuprofen. Za vsoto PFAS-ov, to so per- polifluoroalkilne snovi, je okoljski standard določen kot vsota ekvivalentov 24 snovi in 3 fluoroocetne kisline. V skupino pesticidi so dodani posamezni pesticidi in skupine pesticidov, od kovin je dodano srebro. Cilji za te snovi so, da morajo do 22. decembra 2039 doseči dobro kemijsko stanje, do 22. decembra 2027 pa je treba vzpostaviti dodatni program spremljanja. 6 snovi se odstrani z liste prednostnih snovi, to so ogljikov tetraklorid in triklorobenzeni ter 4 pesticidi. Te snovi se premaknejo v register usklajenih okoljskih standardov kakovosti za onesnaževala značilna za povodje, standardi pa ostanejo enaki, kot so bili na prednostni listi. Sprememba je v tem, da ta onesnaževala postanejo del ocene kemijskega stanja površinskih voda, do sedaj pa so se ocenjevala v okviru ekološkega stanja. Še nekaj sprememb, ki se nanašajo na nadzorni seznam snovi. Komisija mora posodobiti nadzorni seznam snovi do 1. maja 2028 in nato vsaka 3 leta. Na podlagi znanstvenih poročil se vključi mikroplastiko in ustrezne kazalce prisotnosti antimikrobne odpornosti na naslednji nadzorni seznam pod pogojem, da bo komisija do 1. decembra 2027 opredelila zanesljive metode vzorčenja in analiz. Za metode, ki temeljijo na učinkih, je predvideno 2 leti testiranja od 1. januarja 2030 in sicer vzporedno s konvencionalnimi analizami za 3 estrogene. To bi bilo vse. Hvala. Irina. Naslednji vidik je pa kopalne vode. Ko pijemo vodo, zaupamo, da je res čista in ko jo spustimo vase. Ko se pa sami spustimo v vodo,
pa ne vem, če vemo tako dobro o tem elementu, kako se je treba v njem obnašati. Nismo ribe, a ne? Zato, Matejo, prosim, da nam predstavi, kako spremljamo zdravje kopalnih voda. Hvala. Lepo pozdravljeni. Baje prihaja vročinski val, zato za skok v poletje nekoliko lahkotnejša tema. In sicer v poletnem času se številne lokacije na naših rekah, jezerih in pa morju spremenijo v priložnostna kopališča. Izključno kopanju pa imamo pri nas namenjenih 49 kopalnih voda. To so odseki na naših rekah, jezeri in pa morju, kjer se ljudje že tradicionalno kopajo. Teh odsekov imamo 28 na celinskih vodah in pa 21 na morju. Vsaka lokacija, kjer se ljudje kopajo, pa ne postane kopalna voda, pač pa so bili za to postavljeni kriteriji. In sicer, če naštejem le nekatere, važen je dostop, da je do kopalne vode možen po javni poti, potem mora biti zagotovljena tudi ustrezna širina in dolžina brega, ter nenazadnje število kopalcev. Vsaka kopalna voda ima pri nas določeno vsaj eno merilno mesto. Merilna mesta so določena tam, kjer je največje število kopalcev, oziroma tam, kjer je možnost onesnaženja največja. Na teh merilnih mestih spremljamo kakovost vode v času kopalne sezone, ki na morju traja od 1. junija in do 15. septembra, medtem ko na celini začne sezona 15. junija in traja do 31. avgusta. Zakonodaja zahteva, da se vzorce kopalnih voda pobira enkrat na mesec, vendar mi želimo zagotoviti zanesljivejšo sliko stanja kopalnih voda, zato vzorčenje izvajamo vsake 14 dni. Naloge vzorčenja in pa dodatnih analiz izvajajo kolegi iz Nacionalnega laboratorija za zdravje, okolje in hrano. V kopalnih vodah je pozornost namenjena predvsem dvema indikatorskima bakterijama, to sta bakteriji Escherichia coli in pa intestinalni enterokoki, in na osnovi njune prisotnosti kopalne vode ocenjujemo na dveh nivojih. In sicer najprej ocenimo posamezen vzorec kopalne vode, in sicer nam je Nacionalni inštitut za javno zdravje pripravil smerne vrednosti, na osnovi katerih se vzorec kopalne vode oceni kot skladen ali neskladen. V primeru neskladnega vzorca se lahko kopanje celo odsvetuje ali pa prepove. Na nivoju Evropske unije pa obstaja metodologija, ki jo upoštevajo vse evropske države, in sicer se kopalne vode razvrsti v 4 razrede kakovosti na osnovi statistične obdelave podatkov prisotnosti obeh bakterij v 4 letih. Kopalne vode se potem razvrsti v razrede slaba, zadostna, dobra in odlična kopalna voda, in za kopanje je primerna tista kopalna voda, ki je vsaj zadostna, medtem ko je v slabi kopalni vodi potrebno kopanje odsvetovati ali pa prepovedati. Na karti je prikazano stanje naših kopalnih voda ob koncu lanske sezone oziroma stanje na osnovi podatkov monitoringa od leta 2022 do 2025. Iz karte je razvidno, da imamo vse kopalne vode na morju odlične kakovosti. Odlične kakovosti so tudi kopalne vode na obeh jezerih, torej na Bohinjskem jezeru, na Blejskem jezeru, tudi na Šobčevem bajerju, ter mestoma na nekaterih lokacijah na rekah. Slabih kopalnih voda pri nas ne določamo. Vsaka država mora podatke o kopalnih vodah posredovati tudi Evropski komisiji, in Evropska komisija pripravi poročilo o stanju kopalnih voda v Evropi. Ravno včeraj je bilo objavljeno poročilo o stanju kopalnih voda v Evropi za leto 2025 in na sliki vidite 2 grafa, ki sta povzeta iz tega poročila. V prvem grafu so države Evropske unije razporejene po deležu odličnih kopalnih voda, in glede na to, da imamo vse kopalne vode v Sloveniji odlične kakovosti, vidimo, da se Slovenija med državami Evropske unije po kakovosti kopalnih voda na morju uvršča v sam vrh.
po kakovosti celinskih voda pa v drugo polovico. Iz grafov povzetih iz poročila je tudi jasno razvidno, da imajo številne države še vedno probleme tudi s slabimi kopalnimi vodami, kar pa jih pri nas ne določamo. V lanskem letu pa smo izvedli tudi nekatere dodatne analize na kopalnih vodah, prav z namenom, da bi ugotovili, kateri patogeni pa se v kopalnih vodah lahko sploh pojavljajo, saj se zavedamo množičnega turizma, pa tudi podnebnih sprememb in njihova pestrost se bo lahko sčasoma tudi spreminjala. Na grafu so prikazane kopalne vode v odvisnosti od števila prisotnih zvrsti, pri čemer smo pozornost namenili predvsem črevesnim virusom, črevesnim bakterijam, somatskim kolifagom in pa označevalcem odpornosti na antibiotike. Iz grafa je razvidno, da smo največ patogenov odkrili v rekah, kljub temu pa lahko rečemo, da so naše reke glede na patogene zmerno obremenjene. Pojav patogenov pa sovpada z številčnostjo obeh indikatorskih bakterij, to sta ti dve bakteriji, ki jih spremlja v okviru rednega monitoringa, saj so bile kopalne vode, kjer so bili patogeni najštevilčnejši, v letu 2025 razvrščene kot dobre. Na jezeru patogenov nismo zaznali, na morju pa je bila obremenjenost z njimi majhna. Na splošno pa velja pravilo, da se kopamo v naravnem okolju, kar pomeni, da kopalna voda ni primerna za pitje, niti ne za pripravo hrane. Prav tako smo pa pozornost namenili v zadnjih 2 letih tudi na nekaterim drugim mestom, kjer se ljudje radi kopajo, pa uradno to niso kopalne vode. In sicer smo opravili analize prisotnosti Escherichia coli in pa intestinalnih enterokokov na 18 lokacijah in v tej tabeli so zbrani podatki. Izkazalo se je, da smo imeli kar nekaj neskladnih vzorcev, in sicer tako na poljanski sori v kopališču Puštalj, na selški sori v Veštru, prav tako so bili nekateri vzorci neskladni tudi v jezeru na Rakitni, v Podpeškem jezeru ter v Savinji. O teh neskladnih vzorcih smo obvestili lokalno skupnost oziroma občino, občina pa je te informacije prenesla tudi lokalnim prebivalstvom. Prav tako smo naredili tudi oceno po metodologiji za kopalne vode. Ta ocena pa zaradi majhnega števila analiz ni zanesljiva in se zavedamo, da bi zanesljivejšo sliko stanja teh voda, ki niso uradne kopalne vode, dobili ob dolgotrajnejšem spremljanju stanja. Za konec še to, da tudi v letošnjem letu smo začeli monitoring že izvajati, in sicer podatke objavljamo na karti kopalnih voda. Karta kopalnih voda je dostopna preko spletne strani Agencije Republike Slovenije za okolje ter tudi preko QR kod. Te QR kode pa so objavljene na informacijskih tablah na kopalnih vodah. Ob kliku na posameznega kopalčka, ki so trenutno vsi zeleni, kar pomeni, da je kopalna voda, da so bili zadnji rezultati analiz povsod skladni, lahko pridemo tudi do številčnih vrednosti posameznih analiz. Prav tako pa smo letos karto kopalnih voda opremili tudi z podatkom o preteklih razvrstitvah kopalne vode. Prav tako lahko ob kliku na kopalčka vidite tudi fotografijo posamezne kopalne vode. Mogoče še kot zanimivost, kopalci pa nam lahko informacije ali pa kakršnekoli komentarje na kopalni vodi posredujejo tudi preko karte kopalnih voda. Te informacije so za nas dobrodošle pogostokrat, predvsem takrat, kadar ekipe Nacionalnega laboratorija za zdravje, okolje in hrano niso na terenu. Še iz spodnjega grafa ena informacija. Karto je v lanskem letu obiskalo 16.000 ljudi. Upam, da bo temu namenu služila tudi letos. Hvala. Hvala lepa, Mateja. Ko sem poslušal
predstavitev za kakovost podzemnih voda, mi je ostal stavek, se ga bom sposodil od Polone. Ko smo sodelovali s kmetici in poskušali te nitrate, ki so predvsem v jugovzhodni Sloveniji zelo prisotni, zmanjšati, se dolga leta ni nič spremenilo. In takrat smo spodbujali, naj ukrepe uvedejo. Zdaj pa, ko se je nekaj spremenilo na boljše, smo spet skočili v vis in rekli, zdaj pa to delajte, ne zaspati na lovorikah, zdaj je dobro to hranjati ali pa celo izboljšate. Tako da, kot je bil nek strip, ni miru za jekleno pest, ne? Tudi ni miru za naše kolege, ki spremljajo kakovost voda. Tako da, Polona, prosim za predstavitev podzemnih voda. Hvala. Pozdravljeni še v mojem imenu in hvala Andreju za uvodnik. V bistvu je praktično že skoraj vse povedal, tako da bom jaz povzela. In sicer predstavljam bom podzemno vodo in tale malce provokativen naslov, ali je stanje podzemne vode kaj boljše. Čisto na kratko nekaj, kaj vam bom predstavila, najprej nekaj osnov, da boste vedeli, kaj spremljamo, to se pravi nekaj o monitoringu in pa o zakonodaji, po kateri vrednotimo. Predstavljena bo ocena kemijskega stanja za leto 2025 in pa novosti, ki so jih uvedle spremembe direktiv v Evropski uniji in majhen pogled v prihodnost, kaj to pomeni za samo kemijsko stanje. Najprej nekaj na kratkega o monitoringu. Pripravljamo na osnovi zakonodaje letne programe monitoringa. Vzorčimo predvidoma 2-krat letno in sicer v spomladanskem in pa v jesenskem času. Vzorčimo podzemno vodo na kraških izvirih, na namenskih objektih, ki smo jih zgradili v okviru projekta Bober, na privatnih vodnjakih, teh je vedno manj, v industrijskih objektih, nekaj pa je tudi objektov na samih črpališčih. Nekatere objekte je potrebno predhodno pripraviti, to se pravi, da prečrpamo vodo, da zagotovimo dotok sveže vode ob vzorčenju. Parametre spremljamo glede na obremenitve, nekako terenske pa osnovne praktično spremljamo na vseh vzorčnih mestih. Kovine, tudi večinoma pesticide, lahko hlapne glede na obremenitve, to se pravi, na kmetijskih področjih je več pesticidov, na industrijskih, urbanih je več industrijskih kemikalij. V zadnjih letih uvajamo v program monitoringa tudi tako imenovana novodobna onesnaževala, in sicer so to predvsem ostanki zdravil, spojine iz skupine PFAS, benzotriazole in še kakšni bi se našli. Zakonodaja, to se pravi, zakonodaja nam predpisuje, uredba o stanju podzemnih voda nam predpisuje način ocenjevanja stanja, in sicer imamo v uredbi določena 2 sklopa parametrov, in sicer zgornji del v zgornji tabeli so parametri, za katere se določi standard kakovosti in so enaki za celo Evropsko unijo. To skupino so vključeni nitrati in pa pesticidi. Spodnji tabelci so pa razvidni parametri, za katere se določijo vrednosti praga in te določijo države same na podlagi analiz pritiskov oziroma parametri, ki bi lahko na nacionalnem nivoju poslabšali kemijsko stanje. Samo določanje kemijskega stanja je dokaj zapleten postopek, sestavljen je iz 5 testov in v celoti ga določimo le za potrebe načrta upravljanja voda. Za vsak posamezen test se določi dobro ali pa slabo kemijsko stanje. Prav na hitro bom čez te teste šla, tako da boste približno imeli občutek, kaj to pomeni. Se pravi, test vdora slabe vode oziroma slade vode v vodonosnik. Potem je potrebno preveriti, ali bi podzemna voda lahko vplivala škodljivo na kemijsko in ekološko stanje podzemne vode. Se pravi, na področjih, kjer je podzemna voda in površinska povezana. Prav tako moramo preveriti, če lahko slaba kakovost vpliva na kopenske ekosisteme. V tem primeru v Sloveniji spremljamo človeško ribico. Se pravi, preverimo, ali je voda dovolj dobra, da lahko človeška ribica v tej vodi živi, brez nekih slabih oziroma odklonov. Potem moramo preveriti tudi, ali je na črpališčih zaradi poslabšanja kakovosti podzemne vode potrebno dodatno čiščenje. Ta zadnji, 5. test
pa opravimo vsako leto. V tem testu pa preverimo, ali na vzorčnih mestih pride do preseganja standarda kakovosti in vrednosti praga. In če ni preseganja, tako vodno telo določimo v dobrem kemijskem stanju. Če so preseganja, tako vodno telo, če bi bila vsa vzorčna mesta presežena, določimo slabo stanje. Tega, hvala Bogu, v Sloveniji še nismo srečali. Če je pa nekaj vzorčnih mest preseženih, ostala pa ne, je pa potrebno oceniti, kakšen del vodnega telesa je onesnažen. To se pravi, če je tega več kot 30%, je vodno telo slabo, če je manj, je dobro. V zadnjih letih kemijsko stanje podzemne vode podajamo dve oceni. Eno za obdobje 6 let in eno za tekoče koledarsko leto. Zakaj? Zato, ker smo ugotovili, da so ocene, kar je po svoje logično, za daljše obdobje malenkost bolj zanesljive, ker nekako zgledijo nihanja različnih hidroloških let. To se pravi, tukaj na drsnici imate opisano stanje oziroma prikazano stanje za obdobje 2020 do 2025. Kaj je tukaj drugače od preteklih let? Drugače je to, da imamo v slabem stanju le 2 vodni telesi in da je vodno telo Murske kotline v dobrem stanju. Prav tako je drugače to, da atrazin ni več vzrok za slabo kemijsko stanje na Dravski kotlini. Pa še nekaj je drugače. Drugače je to, da v zadnjih letih, kot je vidno na spodnji tabelci, na bolj obremenjenih vodnih telesih vidimo upad števila vzorčnih mest, kjer je presežen nitrat, ki je bil do zdaj vedno vzrok za slabo kemijsko stanje. In vse to se odraža na stanju za leto 2025, kjer je prvič praktično, odkar Agencija za okolje spremlja stanje podzemne vode, določeno dobro stanje za vsa vodna telesa. Kar je občutno tudi drugače, da je močno padlo število vzorčnih mest, kjer je presežen nitrat, to se pravi iz 21, kot je bilo na prejšnji drsnici pokazano, na 12. Tako kot je Andrej rekel, v bistvu ukrepi na podzemni vodi se poznajo zelo počasi. Se pravi, treba je vztrajati na ukrepih, ki so očitno pripeljali do dobrega stanja in tako, kot je bilo rečeno, ne zaspati na lovorikah. Spremljamo v okviru stanja podzemne vode tudi trende. Teh podatkov na vseh vzorčnih mestih je kar veliko, zato je tukaj prikazano stanje trendi samo na vodnih telesih in se vidi, da na vseh obremenjenih, tako kot na Savinjski in na Dravski, gre za statističen upad trenda nitrata na vodnih telesih. Tako da s časoma bi lahko na podlagi tega pričakovali, da bodo mogoče tudi omenjeni 2, Dravska in Savinjska kotlina, počasi prišle v dobro kemijsko stanje. Spodaj je pa prikazan en obrat trenda, in sicer na črpališču Skorba, kjer je nekje do leta 2019-18 trend nitrata naraščal, v zadnjih letih pa opažamo statistično značilen upad. Zdaj pa še nekaj na kratkega o novostih. Novosti spremembe direktiv na evropskem nivoju prinašajo nove parametre, in sicer gre za parametre iz skupine PFAS. Mogoče čisto malo na kratko, da boste si lahko predstavljali, kaj so te spojine. To se pravi, to so spojine, ki imajo eno zelo dobro lastnost, in to lastnost, da odbijajo vodo in maščobo. To se pravi, tam, kjer je potrebno izdelke zaščititi proti vlagi, proti maščobi, se je to v preteklosti dosti uporabljalo. To se pravi, zaščita sedežne garniture, obleke, včasih so se te snovi dajale tudi v teflon, zdaj se uporabljajo večinoma samo še v hidravličnih tekočinah, v gasilskih aparatih, industriji, recimo elektronike, kjer je treba zaščititi proti vodi. Druga lastnost je pa slaba, in sicer, ko pridejo te snovi v okolje, ne razpadajo in tam ostanejo zelo, zelo dolgo časa. Drug sklop spojin, ki jih prinaša sprememba evropskih direktiv, so zdravila. Sicer imamo 3 zdravila navedena za mejno vrednost, in sicer
karbamazepin, sulfametoksazol in primidon. Prva in tretja sta antiepileptika, srednji je antibiotik. Vse te tri spojine so zelo obstojne v okolju, to se pravi, ko pridejo, kar nekaj časa obstanejo. Potem uvajajo mejne vrednosti za nerelevantne metabolite in pa za trikloroetilen in tetrakloroetilen. Te dva pa že spremljamo. Revidiral in obnovil se bo tudi seznam spojin, za katere država določa vrednost praga. Določene spojine že redno spremljamo v monitoringu podzemne vode, tam nekje od leta 2014 naprej, tako da nekaj podatkov že imamo. Večinoma smo te spojine uvrstili v preiskovalne monitoringe, zdaj so večinoma že tudi v rednem. Kje bi tukaj znali hoditi po meji? Po naših izkušnjah in na podlagi podatkov mogoče edino pri spojinah PFAS, kjer so dosti pogosto prisotne v Savski kotlini in Ljubljanskem barju, nekaj tudi na Dravski in pa na Krški kotlini. Pri ostalih zaenkrat podatki analiz vzorcev podzemne vode ne kažejo hudih problemov. Ne vemo pa, kako bo, ko se bo nabor parametrov razširil. Tako da nekako v povzetku bi bilo to, da smo lahko zadovoljni, da smo z ukrepi dosegli izboljšanje stanja in da, tako kot je bilo že rečeno, ne zaspimo na lovorikah. Tako, to je bilo z mojega vidika vse. Hvala. Hvala lepa, Polona. Iz določenega obnašanja ali pa gibanja že kar sami postavimo diagnozo človeku, kaj mu je, kaj ga skrbi ali pa kaj ga obremenjuje, da se obnaša, kot se obnaša. Ampak zmeraj pa ne moramo pogruntati in rabimo kakšno poglobljeno diagnozo. To je bilo tudi pri meni, ko so nas spraševali, kaj je zdaj z zelenci, in nismo znali odgovoriti, kaj se je dogajalo. Marina Gacin in Metka Petrič iz Inštituta za raziskovanje Krasa bosta pa predstavili to malo poglobljeno analizo zelencev. Meni se ni zdela nič enostavna. Tako da, ne da sta komplicirano povedali, ampak meni je bilo to tako kompleksno, da sem komaj sledil. Tako da hvala za predstavitev. Prosim, Marina. Vse skupaj en lep pozdrav. Hvala, Andrej, za uvod. Danes vam bom predstavila spremljanje stanja alpskih vodnih virov. Projekt, ki je v Agenciji za okolje potekal med leti 2024 in 2026. Torej v 2026 letu še vedno poteka. Namen projekta je bil ugotavljanje stanja alpskih vodnih virov z ciljem prilagajanja podnebnim spremembam in s ciljem vzpostavitve prilagoditvenih ukrepov za varovanje vodnih virov. Projekt je zajemal širok nabor raziskovalnega dela. Agencija za okolje je vzpostavila raziskovalni monitoring. Inštitut za raziskovanje Krasa, ZRC SAZU, iz Postojne pa je izvedel hidrogeološke raziskave, hidrološke raziskave in hidrološko modeliranje. Zaradi omejenega števila drsnic se bom osredotočila na rezultate monitoringa, ki smo ga izvajali v Agenciji za okolje, in to na rezultate mikrobioloških analiz. Kolegica dr. Metka Petrič bo pa v naslednjem predavanju predstavila ostale raziskave, povzela jih bo, no. Zdaj pa, če še na kratko povem, kaj so bila izhodišča za ta projekt. V Alpah se nam podnebje spreminja, temperature rastejo, vse manj je snežnih padavin, površine ledenikov se nam zmanjšujejo. Vse to vpliva na hidrološki režim vodnih virov. Poleg tega smo priča
številnim ekstremnim dogodkom. Človek pa je vse pogostejše prisoten v Alpah z svojo dejavnostjo, torej z rekreacijo, z pohodništvom, z turizmom, z gostinsko ponudbo v kočah, z pašništvom. Tako da vse to obremenjuje napajalna zaledja vodnih virov, vse več je odpadnih voda. In dogaja se, da ob večjih sušah, ko so pretoki vodnih virov nizki, da imamo višje koncentracije onesnaževal v vodah v Alpah. Torej, kot sem že povedala, partnerja projekta sta bila Agencija za okolje in ZRC SAZU, vsak s svojimi nalogami. Skupna naloga nas pa še čaka v letu 2026 z interpretacijo rezultatov. Kot sem že rekla, namen in cilji naloge je ugotavljanje stanja vodnih virov v alpskem svetu, ustrezni ukrepi za varovanje vodnih virov in na osnovi skupne interpretacije bomo pripravili do konca leta predloge ukrepov, ki bodo pomenili nekako prilagoditev podnebnim spremembam za varovanje vodnih virov. Kje so bila območja raziskav? 2 vodni telesi s pretežno kraško in razpoklinsko poroznostjo, Kamniško-Savinjske Alpe in Julijske Alpe v porečju Save. V Kamniško-Savinjskih Alpah smo se osredotočili na kraški vodonosnik, pretežno triasne starosti. Zamejujejo ga na zahodu Kamniška Bistrica, na jugu Črna, na vzhodu potoki Volovlek, Brložnica in Lučnica ter na severu Savinja. V Julijskih Alpah je bilo naše področje dela na območju izvira Zelenci, in sicer v območju med Ratečami in Podkornom v preoblikovani dolini, zapolnjeni z ledeniškimi morenami in jezerskimi sedimenti, in opravka imamo z medzarmskim vodonosnikom na območju tega jezerca, kjer izvirajo Zelenci. Katere naloge so bile v projektu do sedaj že izvedene? Pregledali, analizirali smo zgodovinske podatke Agencije za okolje, ki opisujejo meteorološke in hidrološke spremenljivke. Narejene so bile letne in sezonske analize trendov. Izbrano je bilo 17 merilnih mest, 10 na Kamniško-Savinjskih Alpah, 7 v Julijskih Alpah. Med njimi so bili to naravni, zajeti izviri, vodotoki, ena kaptažna vrtina zajeta za pitno vodo in vrtine na območju Zelencev. Na teh merilnih mestih so bile vzpostavljene zvezne meritve vodostajev, pretokov, temperature, električne prevodnosti. Vzpostavljeno je bilo tudi hidrološko modeliranje in podnebne projekcije. Ugotavlja se odzivnost kraškega izvira na podnebno spremenljivost. Ocenjena in zamejena so bila prispevna zaledja izvirov. Znotraj zaledij so bili popisani viri onesnaženja. Kot že rečeno, raziskovalni program monitoringa ARSO je vključeval terenske, fizikalno in kemijske parametre, osnovne parametre, kovine, ostanke zdravil, mikrobiološke parametre. Narejeni so bili MST oziroma PCR testi. Gre za metodo, ki je bila nedavno uvedena na Nacionalnem laboratoriju za okolje in hrano. Temelji na digitalni verižni reakciji s polimerazo in z njo lahko ugotavljamo pri fekalnem onesnaženju prispevek živalskih vrst in prispevek človeka. Med živalskimi vrstami so to prežvekovalci, govedo, ovce, koze,
jelenjad, ostale živalske vrste, prašiči in ptiči in prispevek človeka. S to metodo veliko lažje urejamo problematiko fekalnega onesnaženja vodnih virov. Vzorčila sta NLZO in Jamarski klub Kamnik. Pokrili smo vsa hidrološka stanja, štirje zajemi so bili od septembra 2024, spomladi 2025, poleti 2025 in septembra 2025. V manjšem obsegu je Inštitut Jožef Štefan izvedel tudi izotopske analize. Izveden je bil načrt sledilnega poskusa za zamejitev napajalnega zaledja izvira Zelenci. To je bil zelo zahtevna naloga, več o tem bo pol povedala kolegica. Sama izvedba sledilnega poskusa se je začela 28.5.2025, trajala je 1 leto, ves ta čas so se pobirali vzorci za analize sledila. O rezultatih bo povedala dr. Metka Petrič kasneje. Zdaj pa, če se omejimo na rezultate mikrobioloških analiz, kemijsko stanje alpskih vodnih virov je dobro. Večji problem se je pokazalo mikrobiološko onesnaženje. Na 17 merilnih mestih smo odvzeli 69 vzorcev in naredili 2123 mikrobioloških analiz. Pokazalo se je, da je prisotnost mikrobiološkega onesnaženja s povišanjem posledica kombinacija hidrološkega stanja in človekovega vpliva. Na grafu vidimo pozitivne vzorce, torej vzorce mikrobiološko onesnaženje je prisotno in vzorce večje od meje določljivosti glede na hidrološko stanje. Na spodnjem grafu so prikazani povprečni dnevni pretoki za hidrološko postajo Kamnik in vidimo, da je največji odstotek pozitivnih vzorcev v mesecih juliju in septembru, takrat, ko je človekova dejavnost najbolj prisotna, torej od junija do septembra, ob nekem nizkem in srednjem hidrološkem stanju. Moram še poudariti, da je bilo vzorčenje izredno zahtevno, ker je za Kras značilno, da se mikrobiološko onesnaženje odrazi v vodah po večjem visokovodnem dogodku, kar je bilo za organizacijo in operativo vzorčenja stresno, ker lahko onesnaženje zamudiš z razredčenjem ali si pa prezgoden, pa ga v bistvu vodni val iz Krasa še ni stisnil v zajet vzorec. Rezultate smo statistično obdelali, in sicer na osnovi razdelitve parametrov v različne skupine in po različnih merilnih mestih. Najbolj pomembni za ugotavljanje mikrobiološkega onesnaženja v vodah so fekalne indikatorske bakterije, sledijo virusni fekalni indikatorji, črevesne patogene bakterije, črevesni patogeni virusi in označevalci odpornosti bakterij proti antibiotikom. Pokazalo se je, v Julijskih Alpah se je pokazalo, da je najbolj mikrobiološko fekalno onesnažena Trebiža. V letu 2025 pa se je fekalno onesnaženje v veliki meri pokazalo v Kamniško-Savinjskih Alpah. In sicer v izvirih Lučnica, Pečovski izvir, Dovnikov izvir in zajetje Krivčevo. MST, torej PCR analize, so pa pokazale, da je fekalno onesnaženje v Lučnici in Dovnikovem izviru posledica najverjetneje prispevka prežvekovalcev in tudi človeka.
V Pečovskem izviru in zajetju Krivčevo je fekalno onesnaženje najverjetneje posledica prežvekovalcev. V izvirih Kamniške Bistrice, izviru Savinje, v Dolskem potoku, zajetje Krivčevo, Konjskem potoku, Kamniški Beli, je fekalna kontaminacija tako v sledovih, da je ostal vir neopredeljen. V Iverju fekalne kontaminacije ni bilo zaslediti. Kot že rečeno, potok Trebiža je fekalno kontaminiran, vendar vir niso živalske vrste, ki so bile zajete v analizo. Sava Dolinka, izvir Zelenci, ima fekalno onesnaženje zgolj v blagih sledovih in tudi vir niso živalske vrste, ki so bile zajete v analizo. Ostala merilna mesta, vrtine na območju Zelenci in izvir Nadiža imajo odsotnost fekalnega onesnaženja. Zdaj pa, če te rezultate še postavimo v prostor, kje so najbolj obremenjeni izviri, kje so območja, ki jih obremenjujejo in kako so, se pravi, izviri s temi območji med seboj povezani. Če pogledamo kraški masiv, Kamniško-Savinjskih Alp v njegovem vzhodnem delu, takole, ta del, tukaj so najbolj obremenjeni vodni viri. V tem delu so vodni viri manj obremenjeni in izkaže se, da, se pravi, Lučnica dobiva vodo z glavnimi in stranskimi potrjenimi povezavami vodnih tokov iz Velike planine in Male planine. Dovnikov izvir iz Korošice, Dleskovške planote, vodotočnika. Pečovski izvir Korošice, Moličke peči, vodotočnika. Zajetje Krivčevo pa z nezanesljivimi povezavami iz Velike in Male planine. Torej, lahko ugotovimo, da bolj obremenjeni izviri v bistvu korelirajo z glavnimi smermi tokov podzemne vode, ki so bile dokazane s hidrogeološkimi raziskavami, sledilnimi poskusi. Kakšna je situacija v Julijskih Alpah? Kot že rečeno, najbolj je obremenjena Trebiža fekalno. Trebiža, njeno povirno območje je na tromeji pod Sovško planino med Slovenijo, Avstrijo in Italijo. Povirno teče po karbonskih klastitih in spodnjetriasnih klastitih in dolomitih. Od tod povirne vode zatekajo na širše območje Zelencev. Edini večji vodotok je Trebiža, hudourniški tok, ki priteče skozi Rateče in na območju ledin ponikne v medzrnski vodonosnik. Pač predvideva se, da ta tok napaja tudi Zelence. Kot že rečeno, še to, Trebiža, v Trebiži smo tudi ugotovili tudi prisotnost kofeina, ki je pač znanilec fekalnega oziroma komunalnih odpadnih vod. Izvir Zelenci ima napajalno zaledje v tem shematsko označenem območju, ki je narejeno za eno vodno stanje. Kot rečeno, kontaminacija v sledovih ni stalna in ni sveža, kar kažejo interstinalni enterokoki. Zaledje tega izvira se nahaja v nekraškem delu, ki sem ga pravkar opisala, od koder teče Trebiža. V kraškem delu pa imajo Zelenci zaledje v dolini Planice, ki jo gradijo tudi ledeniške morene, pobočni grušči,
karnijski apnenci in dolomiti. Na 1200 metrih pa izvira eden izmed izvirov zelencev, Nadiža, ki se napaja v norijsko-retiških dahštanskih apnencih. Tukaj Nadiža teče kratko pot po površju in nato zopet ponikne in tudi ta tok se predvideva, da napaja zelence. O tem bo povedala več kolegica iz ZRC SAZU-ja. Kaj so naloge, ki nas čakajo v letu 2026? Zvezne meritve fizikalnih in kemijskih parametrov se nadaljujejo, torej pretoki, vodostaji, temperature, elektroprevodnost, z namenom ugotavljanja letne in sezonske dinamike vodnatosti vodnih virov na čim daljših nizih, da bi lahko ugotavljali neko podnebno spremenljivost. Čaka nas natančnejša zamejitev zaledja izvira zelencev. To bo zelo težka naloga, ker je kraški vodonosnik izredno kompleksen, nepredvidljiv. Smeri raztekanja voda so nepoznane. Lahko se iz ene točke voda razteka v več izvirov, ob različnih stanjih so lahko smeri raztekanja, deleži raztekanja različni. Napajalna zaledja se lahko prekrivajo. Poleg tega je razvodnico težko določiti, ker ne sledi orografskim mejam. Tako da bo to težka naloga. Hidrološko modeliranje se še nadaljuje. Rezultati bodo podani na koncu naloge. Lahko samo malo nakažem, da podnebne projekcije kažejo neko stabilnost pretokov, da pa se kaže neka prerazporeditev vode po sezonah. Tudi to bo povedala kaj več kolegica. Sledi interpretacija rezultatov, točna opredelitev virov onesnaženja in predlog ukrepov v prostoru in času, torej v prostoru znotraj napajalnih zaledij, v času znotraj hidrološke sezone posameznega vodnega vira. Začetek leta 2027 bo predstavljalo tudi končno poročilo. To bi bilo z moje strani vse. Najlepša hvala. Hvala tudi tebi, Marina. In zdaj prosim še dr. Metko Petrič iz Inštituta za raziskovanje Krasa, da nam predstavi drugi del te raziskave. Torej, lepo pozdravljeni. Seveda več ljudi je sodelovalo pri tem projektu. Tukaj na hitro, če koga zanima, lahko na hitro preberete, kdo so bili. Seveda s veliko podporo Marine Gacin. Marina je tudi že predstavila večino aktivnosti, ki smo jih izvajali v sklopu tega projekta. Zato se bom jaz nekako omejila samo na dve bolj raziskovalni temi, recimo, ki so po našem mnenju kar pomembna podpora za ustrezno načrtovanje monitoringa in pa tudi za nekako smiselno interpretacijo rezultatov, ki jih ti monitoringi dajajo. Sprav te dve spodnji aktivnosti, ki sta tukaj v modri barvi. Sledilni poskus je že Marina večkrat omenjala. Tukaj imamo hidrogeološko karto, tudi to si že podrobno predstavlja. Mogoče samo na hitro te osnovne enote, se pravi v modri barvi medzrnski vodonosnik, ki ga v dolinah gradijo grušči, prodi, ledeniški sedimenti. V tem spodnjem delu pa tem je tudi seveda izvirno območje zelencev. Pobočja gradijo karbonatne kamnine, ki imajo vlogo kraško-razpoklinskega vodonosnika. Tukaj prikazujemo v zeleni in rumeni barvi. No in iz teh kraških vodonosnikov izvira tudi Nadiža, ki potem nad dolino Planice oziroma Tamarja
ki potem po nekem kratkem površinskem toku ponikne v medzrnski vodonosnik. Na severu pa torej Trebižja, ki na slabše prepustnih kamninah zbira te vode površinsko in potem pri ledinah prav tako ponika v medzrnski vodonosnik. Torej, sledilni poskus, z njim smo si zastavili več raziskovalnih vprašanj. Torej, različni avtorji pišejo o tem, da je Nadiža prvi izvir reke Save, bolj konkretnih dokazov pa za to ni. Torej, kot eno točko za iniciranje sledila, tukaj prikazano z zeleno piko, smo izbrali izvir Nadiže oziroma ponor Nadiže in potem spremljali na točkah označenih z vijolično barvo, kje se bo to sledilo pojavilo. Drugo vprašanje, nekako razvodnica na območju ledin, torej kam teče voda z območja ledin, proti zahodu v porečje Drave ali proti vzhodu v porečje Save. In pa seveda sledilni poskusi so tudi pomembno orodje za nekako proučevanje značilnosti prenosa nekih morebitnih škodljivih snovi s podzemnim vodnim tokom. Torej v tako hidrogeološko raznovrstno zgrajenem območju so sledilni poskusi kar velik izziv. Običajno se seveda uporabljajo v Krasu, tam o tem vemo veliko smo tudi že mi imamo sami izkušenj s tem, dosti manj je tega v medzrnskih vodonosnikih, tudi literature praktično ni. Tam vemo, da je tok podzemne vode bistveno počasnejši, torej že takoj lahko pričakujemo zelo dolgotrajno izvedbo tega poskusa. Ni tudi veliko znano in zelo težko se odločiti, katero sledilo izbrati, predvsem pa kakšno količino tega sledila. Torej, številni izzivi, ki smo se jih potem na pobudo Arsa vseeno lotili. Kot rečeno, 2 točki iniciranja, ponor Nadiže, ponor Trebižje in pa 4 točke označene vijolično, kjer smo pač jemali vzorce in analizirali jih na prisotnost sledila. 28. maja 2025, torej zgoraj levo, iniciranje uranina, 18 kilogramov uranina v tok nad ponorom Nadiže in potem nekaj ur kasneje še 17 kilogramov naftionata v potok Trebižje nad ponorom. 2 sledili, fluorescenčni sledili, ki sta recimo sploh uranin, naftionat malo manj, zelo uporabni v tovrstnih raziskavah. Osrednja točka vzorčenja je bil seveda izvir Zelenci. Vzpostavili smo avtomatsko vzorčenje večinoma v intervalu 1 ure v obdobju 1 leta. Vzporedno smo fluorescenco neposredno na terenu merili z terenskim fluorimetrom v intervalu večinoma 1 ure, prav tako do konca maja 2026. Tukaj v tabeli vidimo tudi pač razdaljo iz Nadiže do Zelencev, več kot 5 kilometrov. Kot rečeno, velik izziv za izvedbo sledilnega poskusa, nekaj hidravličnih gradientov. Se pravi, skupaj smo zbrali skoraj 500 vzorcev in jih v našem laboratoriju potem analizirali na obe sledili. Še nekaj o rezultatih. Kot je rekla Marina, z vzorčenjem smo zaključili 28. maja, se pravi, zdaj v zadnjih 14 dneh smo neke osnovne analize in osnovne interpretacije naredili, čaka nas pa še bolj podrobno, nekako celovito
analiziranje in interpretacija teh rezultatov. Hidrološke razmere so bile dokaj neugodne, modra črta prikazuje pretoke Save Dolinke in vidimo, da so bile v tem letu pretoki večinoma v upadanju. Se pravi, zgoraj imamo rezultate za uranin. Zeleni krogci, no, kakor se vidi, so koncentracije uranina iz vzorcev. Se bom kar opisovala. Ne, se vseeno. Torej, zeleni krogci, oranžna črta so pa izmerjene vrednosti fluorescence na terenu. Žal s terenskim delom so seveda zmeraj težave. Po dobrih 7 mesecih se je sledilo pojavilo v zelencih in sicer v obdobju zelo nizkih temperatur, ko smo imeli veliko težav z našo opremo. Vseeno nam je uspelo pobrati 5 vzorcev s prepričljivo visokimi koncentracijami uranina, na osnovi katerih lahko zanesljivo potrdimo zdaj to povezavo med Nadižo in zelenci. Zračunali smo neko navidezno hitrost pretakanja, torej glede na zračno razdaljo med obema točkama in pa čas do pojava sledila 0,9 metrov na uro. Se pravi, zelo nižje, kot smo jih vajeni seveda v Krasu, in tudi neka približna ocena glede na pač manj točk s pozitivnim sledilom, nekako na 15 do 20%. Spodaj so rezultati za naftionat. Levo, že v začetnem delu poskusa, še pri visokih vodostajih, smo zaznali z vijoličnimi pikami, zaznali neko značilno povišanje koncentracije naftionata. Proti koncu poskusa, se pravi po dobrih 7 mesecih, pa tudi izrazito povišanje v zelencih. Torej, glede na to, nekako lahko sklepamo, da je možnost pretakanja vode z tega območja tako v, smo rekli, proti vzhodu ali pa proti zahodu, seveda v odvisnosti od nekih hidroloških razmer. Torej, na nek način odgovor, ki pa seveda zastavlja tudi številna vprašanja. Druga aktivnost, ki jo bom predstavila, je tudi še v teku. Izdelali smo hidrološki model za simulacijo pretokov iz virov, ki ga bomo potem tekom letošnjega leta uporabili za napoved odziva pretokov iz virov na podnebne spremembe. Model je zgoraj levo, torej razvili so ga Francozi za neke nelinearne sisteme. Imamo 3 rezervoarje z različnimi značilnostmi in nekako tok vode med njimi opisuje različne ustrezne hidrološke funkcije. Rumeno je obarvan del z vhodnimi podatki, torej v glavnem so to meteorološki podatki, ki smo jih za umerjanje modela uporabili, torej podatke ARSO za Rateče. Model pa potem umerjali glede na primerjavo simuliranih in pa pretokov, ki so bili merjeni na postaji Sava Dolinka, Kranjska Gora. Torej, zakaj ta postaja ima dovolj dolg niz podatkov? Zgornji diagram pa prikazuje, da ima tudi zelo podoben hidrološki odziv, kot ga ima izvir Zelenci. Nivoji na Zelencih v modrem, pa pretoki v Save Dolinke v zelenem. No, tukaj pa rezultati tega modela, torej primerjava merjenih in simuliranih vrednosti. Statistične analize so pokazale zadovoljivo ujemanje. Mogoče tukaj zgoraj na diagramu en krajši odsek, kjer se vidi, da model dokaj dobro nekako ponazori oziroma razume pretoke, ki so dejansko merjeni. Torej, ta model bomo zdaj
v nadaljevanju, torej uporabili za simulacijo vpliva podnebnih sprememb na pretoke izvirov. Spet, če gledamo ta vhodni del, za vhodne podatke, torej padavine, evapotranspiracijo, temperaturo zraka, bomo uporabili podatke 6 različnih podnebnih scenarijev, ki jih je ARSO izdelal za različna 30-letna obdobja do leta 2100. Potem te pridobljene podatke, torej modelirane ali simulirane podatke o pretokih za ta obdobja v prihodnosti, bomo potem primerjali z nekim referenčnim obdobjem za leto 2021-2020 in nekako na ta način lahko ovrednotili spremembe v pretočnem režimu kot posledica torej nekih predvidenih, napovedanih podnebnih sprememb. Torej, več o končnih rezultatih pa v poročilu v januarju 2027. Hvala.